Pozdravljeni, hvala Sašo. Moje ime je Nejc Jurko. Prihajam iz energetske agencije Ksena, kot je že Sašo povedal. Zdaj bi vi morali videti mojo predstavitev, upam, da jo, mislim, da ni težav. Jaz bom ugasnil kamero zaradi boljše povezave, ker imamo včasih malo težav, če je prižgana kamera in deljenje zaslona in tako naprej. Glede vprašanj tega se pa lahko slišimo, oziroma jih napišete v čat in bom poskusil še odgovoriti po predstavitvi, oziroma blaže med. Če pa bo vprašanj veliko, pa po samem srečanju. Se pravi, jaz bom predstavil tri obnovljive vire energije, se pravi najprej glede sonca, se pravi sončnih elektrarn, hidroelektrarn in biomasa. Pregledali bomo zakonodajni vidik, potem nek tehnični vidik, potencijale vseh teh virov v Sloveniji, in pa nekaj primerov dobre prakse, se pravi nekih primerov, kakršni se trenutno izvajajo v občinah oziroma pri javnih subjektih, da tako rečem, in tako naprej. Zdaj bomo kar začeli in najprej bomo začeli s sončnimi elektrarnami, ki so nekako tudi najbolj aktualne. Čisto na kratko bom povedal nekaj o delovanju elektrarn, kako je stanje v Sloveniji, zakonodaja, primeri samooskrbe in pa primeri nekih energetskih skupnosti oziroma drugih načinov generiranja investicij v sončne elektrarne. Glede financiranja in finančnih priložnosti, mislim, da bomo na nekem drugem mestu to obravnavali. So pa seveda tudi neke spodbude strani Borzena oziroma ministrstva za postavitev sončnih elektrarn in tudi ostalih virov, obnovljivih virov energije. Zdaj, samo delovanje sončne elektrarne je dosti enostavno, ne? Se pravi, pretvorba sončnega sevanja v električno energijo s pomočjo fotonapetostnih modulov. Načeloma je enačba zelo enostavna. En foton tvori en elektron, ki ga potem s pomočjo razmernikov pretvorimo v uporabno energijo in jo lahko porabimo doma oziroma lahko imamo lastno rabo, točno delovanje oziroma oddajamo v omrežje. Sami sistemi se tudi jih načeloma delimo na ta način, ne? Se pravi, neki otočni sistemi, ki oskrbujejo električno energijo v nekem zaprtem krogu, se pravi, niso povezani z omrežjem. Te sisteme ponavadi sestavlja akumulator, in razmernik, so pa primerni za neke enote, ki nimajo dostopa do električnega omrežja. Omrežni sistemi, ki oddajajo električno energijo v omrežje, jih imenujemo sončne elektrarne, ne, se pravi neke manjše vire, se pravi razpršene sisteme na individualnih hišah, na javnih zavodih in pa neke velike sončne elektrarne, ki proizvajajo več energije in so vezane direktno na prenosno omrežje. Sami gradniki sončne elektrarne so bolj ali manj enaki. Osnova je PV generator, se pravi sončna elektrarna na strehi, sončne celice, razmernik, glede načina uporabe pa lahko elektrarno sestavljajo še neki polnilni regulatorji za akumulatorje oziroma regulator napetosti. Če elektriko, ki je proizvedena iz sončne elektrarne, neposredno uporabljamo v objektu, seveda en pomemben del elektrarne so razmerniki, ki enosmerni tok spominjajo dvosmernega prek njih dejansko dobimo neko uporabno energijo za naše hiše, za naše stavbe in tako naprej. Glede samega delovanja sončnih elektrarn vidimo
analizo, ki jo so pripravili na fakulteti za elektrotehniko. Tam obstaja en PV portal, kjer letno merijo sončno obsevanje, vodoravno površino in vidimo, ne, da je pač poprečje, da je največ sevanja v poletnih mesecih. Takrat tudi sončne elektrarne proizvedejo največ energije, to je nekje med marcem in septembrom, septembrom, oktobrom, medtem ko november, december in januar so zelo, zelo malo sončnega obsevanja in takrat tudi elektrarne ne proizvajajo toliko energije. Tako, kar je zanimivo, njih ugotovitev tega PV portala je, da se sončno sevanje v Sloveniji povečuje približno za 7,6 vatne ure na kvadratni meter na leto. Se pravi, da načeloma elektrarne dajo čedalje več energije. To je seveda v skupni proizvodnji energije dosti malo, ampak tako za bodoče investitorje, pa to, kar pomemben podatek, se pravi, da je nek trend, da je poprečno letno obsevanje v Sloveniji, da narašča, se pravi, da ga je čedalje več. Zdaj, tu imam tudi konkreten primer. Ksena upravlja z sončnimi elektrarnami v mestni občini Velenje in ena je, njih je na občini dosti mala, 17,4 kW. In nekako naj bi proizvedla 17,4 megavatne ure na leto. In tukaj vidite čist konkreten graf, se pravi konkreten graf linije, kako je vsako leto dejansko energija sledila temu. Se pravi, proizvodnja elektrarne tudi v praksi pomeni, da delujejo, da je pač odvisno od leta, nekatero leto je slabše, nekatero boljše, vendar smo v vsakem letu dosegli načrtovano rabo, pač odvisno včasih nekaterih mesecih malo slabša, nekaterih malo boljša, ampak dejansko smo količino letne proizvodnje dosegli. Še en primer je na malo večja elektrarna na osnovni šoli Gustava Šidiha, kjer se ravno tako lepo vidi, ne, da je proizvodnja dejansko šla po planih. Vidimo tudi, se pravi, 2017 so bile neke težave z razmerniki, ki smo jih rešili, ne, takrat je bila proizvodnja malo slabša, v vseh ostalih letih smo pa dosegli proizvodnjo. Zakaj je to pomembno, o tem bomo govorili tudi kasneje, ampak pri novi zakonodaji, ko ni več možno shranjevanje viškov proizvedene energije sončnih elektrarn v omrežje, je zelo pomembno, da poznamo način delovanja, se pravi, da vidimo velikost elektrarne in proizvodnjo takrat v mesecih, ko dejansko proizvaja največ energije in da temu prilagodimo rabo oziroma da modeliramo sončno elektrarno na nivo najvišje rabe v poletnih mesecih. Na splošno, ne, v trgu v Sloveniji število sončnih elektrarn leto 2022 je bilo 12 tisoč, novih sončnih elektrarn je bilo 12 tisoč, moč je bila zelo mala, skupno gledano, ne, 164 MW, kar pomeni, da je bilo predvsem veliko manjših elektrarn na individualnih hišah, na nekih javnih zavodih in tako naprej. To je posledica trenutno veljavne zakonodaje, kjer je možna priključitev, ki pravimo net metering oziroma net meritev. Celotni delež proizvedene sončne energije okoli 5%, ne, se pravi, sončne elektrarne proizvedejo 5% energije v Sloveniji, kar se tiče obnovljivih virov, pa nekako
nekaj manj kot 80%, v to pa niso zajete velike sončne elektrarne, velike hidroelektrarne. Se pravi, od tistih virov, ki so najbolj primerni, pa ki so bili, v katere se največ investirajo, seveda prednjačijo sončne elektrarne. Tu vidimo še na grafu, ne, kako je skupna inštalirana moč elektrarn rasla. Ne, lahko se vidi, da je bilo leta 2013 konec podpor, feed-in tarif, in takrat so se, do takrat so se vse v nekaj letih postavilo veliko, veliko nekoliko večjih elektrarn. Potem je bil nekaj časa je bilo stanje bolj ali manj nespremenjeno in z uvedbo net meteringa v letu 2017-2018 se je to, se je inštalirana moč elektrarne začela povečevati. To posledica predvsem lanskega leta in 2021 ni samo ta net metering, ampak so tudi rastoče cene energije, se pravi zvišje, ko so cene energije više, se investicije v sončne elektrane načeloma bolj splačajo. Tu vidimo še po letih, a ne, instalirana moč, a ne, se pravi, da smo v lanskem letu dejansko že presegli inštalirano moč, ki je bila leta 2012 kot posledica teh feed-in tarif. Zdaj, kak je pa še potencial za širitev, ne, še potencial novih sončnih elektrarn, ne. Tule imam en graf iz Energy Charts, kjer vidimo pač delež posameznega vira energije pri generiranju vira, posameznega vira, proizvodnega vira električne energije v celotni proizvodnji Slovenije v mesecu avgustu, ker to je pač poletni mesec in takrat je nekaj sončne energije največ. In vidimo, da nekako sončna energija predstavlja, se pravi, popoldan, ko je največ sončnega obsevanja v parih urah, ne, dejansko je tako, ne, maksimalno nekaj 14 do 15 odstotkov, vse ostalo je pa še vedno zavisi na premogu iz teša, nuklearki in pa hidroelektrarnah. Ne. Zakaj kažem ta graf? Ne, ker imamo za primerjavo Nemčijo, kjer je sončnih elektrarn bistveno več, poleg veternih, a ne, in tam vidimo, da je na primerljiv dan, a ne, delež sončne energije v celotni proizvodnji elektrike znaša tudi 58%. A ne. Se pravi, ti rumeni stolpiči navzdol so delež sončne energije. Pojavljajo se nekatere pomisleki glede omrežja, glede možnosti, kaka bo, koliko lahko prenese omrežje, koliko je še potencijala za investicije sončnih elektrarn. In ta neka primerjava med Slovenijo in Nemčijo kaže, ne, da je v Sloveniji še dost velik trg, da še vedno imamo veliko prostora za investicijo sončnih elektrarn. Kje je pa problem, ne, pri sončnih elektrarnah, to je pač mesec, to je pa en teden v januarju, ne, to je teden v juniju, ne, da vidimo še na tedenskem nivoju, ne, da je skupni, tu je skupnja proizvodnja v megavatih, ne, skupna moč v megavatih, vidimo, da je ta delež še vedno dost majhen v Sloveniji, ne, in da še vedno tudi poleti, tudi ko je veliko sonca, še vedno moramo porabljati premog za tist del energije, ki nam manjka, ne, in to je nek potencial za sončne elektrarne. Medtem ko po zimi, se pravi, to je primerjava tedna v januarju, je pa proizvodnja iz sončnih elektrarn dost majhna, se pravi, takrat je dobesedno unija, ne, oziroma ne pripomorejo k omrežju. Se pravi, kombinacija in nekih konvencionalnih virov oziroma uvoza in sončnih elektrarn nam da tisto, da se poleti poskrbimo za to, da dobimo neke nizkooglične vire energije. Zdaj sledi kratek pregled zakonodaje, ki je v veljavi. Zdaj letos načeloma še velja
net metering, se pravi, po stari zakonodaji, kdo odda vloge do konca leta, še lahko priklopi elektrarno po sistemu net meritev, se pravi, da dejansko oddaja energijo v mreže in jo potem količino energije, ki jo da v mreže, potem lahko brezplačno dobi nazaj, ne, za hišo. Nova zakonodaja, se pravi uredba o samooskrbi z električno energijo iz obnovljivih virov, pa takšnega načina priklopa ne dopušča več, se pravi, da je treba najti neke nove načine. Poleg te zakonodaje je pomembna naša uredba o manjših napravah za proizvodnjo električne energije iz obnovljivih virov in pa sistemsko obratovalna navodila za distribucijski sistem električne energije. To bomo na hitro pregledali. Kaj pravi nova uredba o samooskrbi? Namen te uredbe je, da določa ukrepe in spodbuja rabo električne energije iz OVE, definira pa tudi podrobnejše pogoje za vrste samooskrbe, kakšni so novi načini obračuna električne energije, dajatve in tako naprej. Tu so definirane tudi neke pomoči, se pravi, zakonodajni okvir za subvencije oziroma ostale spodbude za investicije v obnovljive vire energije. Se pravi, ta zakon ni samo za sončne elektrarne, ampak je za vse obnovljive vire, ki jih obravnavam. Glede vrste samooskrbe, po novi zakonodaji poznamo tri načine, se pravi, individualna samooskrba ostaja, se pravi, na individualnih hišah še vedno lahko postavimo sončno elektrarno. Potem, kaj je na novo, je samooskrba večstanovanske stavbe, da se več lastnikov stanovanj in tako naprej dobiva elektriko iz te elektrarne in pa samooskrbna skupnost za oskrbo z energijo iz obnovljivih virov. To je pač, da se več uporabnikov, ki niso nujno na sami lokaciji proizvodne naprave, lahko poveže v energetsko skupnost in taj del energije dobijo iz te skupnosti. Priključitev naprave za samooskrbo, tako za samooskrbo, tako za samooskrbno skupnost in skupnost na večstanovanjski stavbi, je potrebno oddati vlogo, pridobiti soglasje za priključitev. Soglasje za priključitev dobimo, ko damo enostavno vlogo za priključitev na omrežje. Vloge so določene, obrazec je določen. Ključni so podatki o investitorju, o uporabnikih, o vrsti naprave, se pravi o vrsti sončne elektrarne. Po domače povedano je to enopolna schema, predvidena proizvodnja in kak je predviden odjem na tem mestu. Kako se to v praksi izvaja in kako smo mi to v praksi naredili za Velenje, vam bom povedal malo kasneje. Enako je za skupnostno samooskrbo, s tem primerom, da je mal drugače določeno število naprav, se pravi, naprava za samooskrbo se ne more uporabljati za več skupnostnih samooskrb, se pravi, ena sončna elektrarna je lahko v samo eni energetski skupnosti, ne more biti dveh. Se pravi, lastnik samooskrbne skupnosti, oziroma ta energija se obravnava, in se prodaja in se obravnava, kot da je lastnik elektrarne oziroma investitor v to elektrarno, tudi proizvajalec električne energije skladno z zakonom in mora tudi skladno z zakonom o proizvajalcih električne energije delovati. Nov način obračunavanja, se pravi, obračunavajo se bodo dejanske količine energije, se pravi, zdaj boš plačal za energijo, ki jo prevzameš v omrežja, ne glede na to, koliko jo oddaš, se pravi,
plačal bo za energijo, ki jo prevzameš iz omrežja, tisto, ki jo pa oddaš, recimo poleti, ko imaš viške proizvodnje, pa lahko prodaš distribuciji, oziroma če je vključena samooskrbna skupnost, je potem ta, jo prodaš drugim članom skupnosti. Glede količin, ki jih bodi si prodaš, bodi si prevzameš, se po novi zakonodaji plačuje omrežnina in ostale dajatve. No, potem je še en zakon oziroma uredba, ki jo moramo obdelati, ne, se pravi uredba o manjših napravah za proizvodnjo električne energije iz obnovljivih virov in soproizvodnjo, ne, ta se nanaša tudi na ostale vire, se pravi na neko kogeneracijo, na biomaso, na plin, na male hidroelektrane in tako naprej. Določa pa vrste pa pogoje za montažo in priključitev naprav in pa uporablja se kak za način, na kak na način priklopa oziroma na kak način morajo biti te elektrarne projektirane in priklopljene na omrežja. V tem primeru, a ne, med manjše proizvodne naprave uvrščamo elektrarne, se pravi naprave, ki proizvajajo električno energijo, se so proizvodnja toplote do nazivne moči 50 kW energije, medtem ko za sončne elektrarne pa so male še vedno z nazivno močjo do 1 MW. Glede vetrne energije bo kolega Niko povedal, so pa tudi manjše elektrarne do 50 kW vključene v ta zakon. Naslednji del, ki je zelo pomemben pri samem odločanju oziroma pri investicijah v obnovljive vire, so sistemska obratovalna navodila. Se pravi, ta navodila določajo, na kak način se razvija sistem, na kak način se priključujejo nove naprave oziroma kaki so odnosi med distributerjem, ponudnikom, se pravi proizvajalcem električne energije in recimo člani samooskrbne skupnosti oziroma odjemalci energije. Zdaj tako, ne. Pri individualni oskrbi je priključitev na omrežje po teh sistemskih navodilih dosti enostavna, se pravi, imamo števec P2, ki se vrti v obe smeri. Na naši strani, se pravi, na hišni strani imamo generator električne energije, lahko imamo baterijo oziroma hranilnik energije, polnilnico za električne avtomobile in odjemalce. In potem, ko sončna elektrarna proizvaja energijo, jo lahko porabimo, oziroma cilj je, da jo čim več porabimo v hiši, čim manj jo damo v omrežje, zato ker pač ta porabljena energija na mestu samem je ima najvišjo ceno za nas oziroma je najbolj stroškovno primerna, ne. Če jo pa oddajamo v omrežje, dobimo nižjo ceno oziroma tudi energijo, ki jo potem kupujemo, plačujemo, pač cena, kakršne so. Tako da stremimo k temu, da se energija porablja znotraj hiše oziroma za merilnim mestom. Pri skupnostni samooskrbi je pristop podoben, ne, se pravi, imamo proizvodno napravo in neke merilnike in proizvajamo energijo, ki jo lahko uporabljamo na mestu samem, kjer stoji proizvodna naprava, oziroma delimo med uporabniki te skupnostne samooskrbe. V tem primeru obračune izdaja oziroma meritve izvaja sistemski distributer, ne, distributer. Porabniki pač plačujejo tisto energijo, ki jo dobijo glede pogodbe o samooskrbni skupnosti oziroma dogovora z
investitorjem v proizvodno napravo, plačujejo pa omrežnino, se pravi, plačujejo se neke dajatve za uporabo distribucijskega sistema. Glede skupnostne samooskrbe je tako, ne, da se proizvodna naprava priključi neposredno na distribucijsko omrežje. Zakaj je to? Ne? Se pravi, potem pa lahko ostali uporabniki, ki so člani te skupnosti, uporabljajo to energijo. Ne? Se pravi, da so določene prednosti, kot je recimo to, da uporabniku ni potrebno skrbeti za vzdrževanje proizvodne naprave. Nekateri uporabniki te skupnostne samooskrbe nimajo primernih streh oziroma niso na primerni lokaciji za postavitev sončne elektrarne. Tudi načeloma ima večja sončna elektrarna nižjo ceno, se pravi, da so investicijski stroški in posledično cena energije nižja, pa ima tudi dober vpliv na sam distribucijski sistem, ker večje naprave operater distribucijskega sistema lažje upravlja. Tako naprej. Na en primer te skupnostne samooskrbe so pripravili kolegi iz regionalne goriške lokalne energetske policije. To je skupnostna samooskrba na kanalu ob Soči, kjer je posebnost tega sistema, ponovim, je, da moraš zelo natančno definirati odstotek, ki ga bo proizvodnja, se pravi odstotek porabljene energije na posameznih merilnih mestih, ki so vključena v to energetsko skupnost. Se pravi, imamo elektrarno oziroma več elektrarn, ki proizvaja energijo in imamo na drugi strani uporabnike te energije, ki pa jih moramo že vnaprej, se pravi, ob sami vlogi, vlogi za soglasje, natančno določiti, kakšen delež energije se bo prerazporedil na ta odjemna mesta. Glede modeliranja in to se bomo malo kasneje to obravnavali. Še en primer energetske skupnosti, ki je tudi zelo aktualen, je ta energetska samooskrbna skupnost v Lučah. Ta je bila, ta obratuje, se pravi, je bila postavljena par let nazaj. So pa reševali dejansko problem šibkega omrežja z postavitvijo hranilnikov energije, se pravi neke večje baterije, kar jim je omogočilo, da so nekako povečali proizvodnjo iz obnovljivih virov za 180%. Se pravi, potencial brez teh baterij in brez skupnosti, vidimo tam to črtkano črto, ne? Potencial s tem, ko so v omrežje namestili hranilnike energije, se je bistveno povečalo, ne? In to je tudi eden primerov, ki je namenjen predvsem na neke obrobne skupnosti, kjer je energetski sistem ali pa distribucijski sistem šibek in ga lahko na ta način ojačaš oziroma dobiš možnost za priklop pa večjega števila proizvodnih naprav. Še ena od možnih načinov priklopa sončnih elektrarn po novi zakonodaji je lastna raba. Se pravi, da postaviš elektrarno na streho in cilj je, da proizvodnjo energije, ki jo ta naprava proizvede, v čim večjem deležu porabiš na sami stavbi oziroma za delovanje same stavbe. Ta primer vezave je primeren predvsem za neka podjetja, se pravi, ki imajo vse skozi visoko rabo energije in lahko poleti recimo pokrijejo delež energije iz te sončne elektrarne. Mi pa smo ga uporabili tudi za postavitev sončnih elektrarn v Velenju.
Se pravi, mama pripravlja projekt, jo pripravi in tam so uporabili to schemo, predvsem zato, ker je bilo malo teže formirati energetsko skupnost zaradi določenih neznank v tehničnem smislu, v načinu priklopa in v tem, da bi mogli zagotoviti dosti visoke odjeme tudi na ostalih mestih. Zdaj, kako smo se tega lotili v Velenju, je to, da smo naredili analizo 25 občinskih stavb. Vse te analize smo delali že prej, pred letom, se pravi v roku 10 let, pri energetskih pregledih, kjer smo ocenili primernost streh, izmerili osenčenost oziroma osončenost in nekako modelirali postavitev sončne elektrarne. Potem smo analizirali postavitev sončnih elektrarn z odjemom, ki ga imajo te javne stavbe. Gre predvsem za šole, vrtce in pa, mislim, da zdravstveni dom. Se pravi, kakšen odjem imajo, v katerem časovnem obdobju. To, se pravi, da obstajajo pri teh pametnejših števcih, obstajajo 15-minutne meritve, kjer lahko dobimo dosti dober vpogled kakšna je poraba energije na samih stavbah, in temu prilagodimo tudi sončno elektrarno. Seveda, ponavadi je v šolah, imajo šole recimo dosti velike površine strehe, raba energije v določenih delih leta, se pravi med počitnicami, pa je zelo nizka, ne? In v tistem času pač moraš zagotoviti neko drug odjem, to je energetska skupnost oziroma to energijo prodajati. V naslednjem koraku smo projektirali tudi sončne elektrarne in pridobili vloga za soglasja, pa razvili nek investicijsko dokumentacijo in finančni model, na kak način se bo investicija v te sončne elektrarne pokrila in kaj bo to prineslo javnim zavodom. Načeloma bomo pa te elektrarne namestili v letu 2024. To je primer, na kakšen način smo analizirali posamezne objekte, se pravi, zagotovili pokritost oziroma delež, izračunali smo delež samooskrbe glede na 15-minutne meritve. Videli smo, da lahko, ne, predvsem tam, kjer so velikosti elektrarn dosti majhne, zagotavljamo samo oskrbo v dosti višjem deležu. Poleg same trenutne rabe energije, kakršna je v tem trenutku, smo zraven dodali še uporabo iz električnih polnilnic in predvsem električnih polnilnic na sami lokaciji. Te stavbe so locirane po mestu, ne? Se pravi, da bodo neke polnilnice za električne avtomobile slej ko prej morali biti postavljene na določenih lokacijah, in da bi to energijo iz sončnih elektrarn lahko prodajali oziroma porabljanje teh polnilnic za električne energije oziroma jo delili med sabo po nekih ostalih mehanizmih. Pripravili smo čisto konkretno vizualizacijo oziroma čisto konkretne načrte za postavitev sončnih elektrarn in opredelili dejansko proizvodnjo in rabo. Kaj je ultimativni cilj tega projekta? Ne? Se pravi, ultimativni cilj tega projekta je, da dobimo neko pametno omrežje, se pravi, bistveno bolj pametno omrežje, da bomo lahko porabljali energijo iz sončnih elektrarn, ko bo ta na voljo v različnih domenah. To je pa v naslednji fazi, se pravi, tak sistem v razvoju, in upam, da bomo dobili kakšna sredstva iz evropskih projektov, da bomo lahko to razvili, a ne, nekaj se razvija v oblaku in potem se tudi dejansko ta model implementira v praksi. Tako,
glede javnega sektorja, ne, če povzamem za vse to, je pomembno, preden se neke lastniki javnih stavb odločijo za investicije v sončne elektrarne, da poznajo predvsem rabo energije na teh stavbah, da poznajo načrte, kakršni so to stavbo, če se bo energetsko sanirala, če se bo inštalirala toplotna črpalka, če se bodo postavile neke polnilnice za električne avtomobile in tako naprej. Se na osnovi tega naredi projekt, naredi simulacija rabe energije, določi velikost sončne elektrarne, ki je optimalna. Velikost sončne elektrarne je omejena tudi z priključkom, ki je ne, z močjo priključka pri tej schemi. Oziroma pri schemah za energetsko skupnost je lahko velikost elektrarne 80 odstotkov velikosti priključka. Če imamo 100 kW, lahko potem postavimo načelno 80 kW sončno elektrarno. Potem, seveda, ko imamo model, ko vidimo, kje lahko postavimo elektrarno, oziroma kje se splača, ali gre to za čisto samooskrbo, gre za samooskrbno skupnost, oziroma da gre za shemo PS2, kjer lahko del energije porabimo na stavbi, del energije prodamo v omrežju oziroma ostalim odjemalcem, pa se potem odločimo za investicijo in postavimo elektrarno. Določeni postopki so, se pravi, administrativni postopki so. Priprava vloge za soglasje, ko pridobimo soglasje, lahko potem postavimo sončno elektrarno, potem je klasičen postopek, izbira izvajalca, postavitev elektrarne, in tako naprej. In registracija na omrežje, priključitev na omrežje, in načeloma potem elektrarna deluje, in z njo nimamo že nekaj let, kaj dosti dela. Tako, ok. Zdaj smo pri vodni energiji. S tem smo zaključili s sončnimi elektrarnami. Ne vem, so zdaj kakšna vprašanja, še ne, nisem gledal glih četa, mislim, da ni nič. Ok. V redu, glede obnovljivih virov, se pravi, glede vodne energije, poznamo neke manjše hidroelektrarne. Ne? V Sloveniji štejemo za manjše hidroelektrarne tiste, ki imajo moči manj kot 10 MW. V resnici so neke, imamo delitev še na mikro, mini in tako naprej. Poznamo pretočne akumulacijske in pretočne akumulacijske hidroelektrarne. To je to. Se pravi, mikro, mini in male elektrarne. Lahko so enako kot sončne elektrarne, lahko so te elektrarne lahko uporabljamo za skupnostno samooskrbo oziroma za samooskrbo in individualne enote oziroma da energijo oddajamo v omrežje. Teh malih hidroelektrarn je bilo v Sloveniji v letu 2020 okoli 164 MW. Tehnično oziroma ekonomsko izvedljiv potencial pa je 180 MW, se pravi, da je nekako 90 odstotkov tega v Sloveniji že realizirano. Nekaj tak, se pravi, v letih 2019 in 2020 je bilo priključeno slab megavat na novo v Sloveniji. Se pravi, potencial za postavitev hidroelektrarne je dost majhen, se pa še vedno da. Kasneje bom predstavil en projekt, ki ga izvajamo tudi tu pri nas v Velenju. Zdaj, za hidroelektrarno je nekako značilno to, da je življenjska doba dosti dolga, se pravi, da je doba povrnitve, če pri sončnih elektrarnah nekje govorimo o 10 letih, oziroma od 7 do 10 letih, je pri vodnih energijah nekoliko daljša.
Je pa prednost vodnih virov to, da bolj konstantno proizvajajo energijo, se pravi, energetski izplen iz vodnih virov je bistveno, bistveno večji. Tako, ker poznamo, so trenutno aktualne, predvsem elektrarne distribucijskih omrežjih vodooskrbe, se pravi, tam, kjer še niso izkoriščeni potenciali. Za oskrbe s pitno vodo, a naj jih lahko namestimo, ena taka se bo namestila, jo bo namestilo komunalno podjetje v Velenju, tule pri enem vodnem viru. Predvsem elektrarna bo 38 kW, predvidoma bo proizvajala okoli 270 MW. Ur na leto, se bo pa ta energija porabljala znotraj komunalnega sistema, oziroma ta elektrarna je nameščena na čistilni napravi, ki je že sama po sebi dosti energetsko potratna, in se bo energija, ki jo bodo generirali, porabljala znotraj te postaje, oziroma za distribucijo vode v više predele, za črpanje vode v više predele. V više ležeče zaselke. Tako. Zdaj, to je to. Glede hidroenergije, potencial je bolj ali manj izkoriščen. Možno je najti neke projekte, ampak so dosti specifični, se pravi, da je treba za vsak projekt posebej pridobiti dokumentacijo. Načeloma je tudi potrebno se neko okoljevarstveno soglasje, tudi poenostavljeno, in tako naprej. Zdaj smo pa še zadnji vir, ki je v Sloveniji dost popularen, oziroma ki ga v Sloveniji dost uporabljamo, to je biomasa. Bomo na koncu potem odgovarjali na vprašanje. Edek Saša. Ok, gremo še tole biomasa, pa bomo. Ja, vprašanje na koncu pred tvojega Ja, predavanja, da tudi ok. nadaljuje. Tako, glede biomase, biomasa je še vedno najpogosteje uporabljen vir za ogrevanje za gospodinjstva v Sloveniji, in zato je tudi dosti veliko možnosti nadaljne uporabe. Kot najprej, Slovenija je zelo gozdnata dežela, delež gozda v predelih Slovenije, kjer vidite, da presega nekje od 50 do 75%, predvsem v centralni Sloveniji, pa na južni Sloveniji, pa tudi gor na severu, pa tudi na 90%, oziroma od 75 do 90%, se pravi, potencial biomase še vedno je, nekako teoretični potencial biomase na Gozdarskem inštitutu skupaj ocenjujejo na 1 450 000 ton. Se pravi, nekaj suhe snovi na hektar gozda na leto. Se pravi, da je skupaj biomase dovolj, to je teoretični potencial, dejanski tržni potencial je pa okoli 470 ton biomase. Zakaj? Ne? Se pravi, pomembno je, da ločimo državne pa občinske gozdove, pa zasebne gozdove. Ne? Državni gozdovi še vedno predstavljajo večino tega potenciala, medtem ko je zasebni gozdov potencial dost izkoriščen, oziroma ga že veliko porabimo. To so viri za ogrevanje. Gospodinjstvo v Sloveniji, se pravi, biomasa je še vedno eden najpomembnejših virov za ogrevanje v Sloveniji, in je nekako približno polovica gospodinjstva, oziroma polovica rabe energije, se proizvede še vedno iz biomase, seveda v različnih oblikah, ne samo drva, ampak tudi sekanci in tako naprej.
nekako je pa tako, ne? Tudi porazdelitev po regijah je dost podobna, ne? Se pravi neka jugovzhodna Slovenija, se pravi skoraj vse posod je potencial nad 40%, sem v jugovzhodni Sloveniji, Savinjski in pa Notranjski je pač raba za energetske namene še više kot 50%. Glede cen, pač poznamo več vrst uporabe biomase, a ne drva, sekanci, briketi, peleti in tako naprej. Na Gozdarskem inštitutu oziroma Gozdnem inštitutu pripravlja eno zelo zanimivo analizo, kakšne so cene različne vrste biomase v primerjavi z kurilnim oljem, ne, se pravi, ta rdeča črta predstavlja kurilno olje, so pa stolpci, ne, so, je pa odstotek razlika med cenami palet kurilnega olja. Ne. Zdaj, kot vidimo, ne, sekanci so še vedno najcenejši, predvsem sekanci se uporabljajo predvsem za neke večje peči v sistemih daljinskega ogrevanja, potem sledijo drva, briketi in pa peleti, ki jim je cena dost nihala v zadnjih dveh letih, trenutno se je pa nekje ustalila. Mislim, da je letos kar primerno oziroma še vedno nižje kot kurilno olje, če je to primerjava, ampak je cena pelet dost visoka. Se pravi, glede same proizvodnje lesnih goriv, kje jih prebivalci dobivajo, ne, gospodinstva, še vedno 56% ima svoj gost oziroma pri sorodnikih, nekateri, ena tretjina jih kupuje neposredno pri kmetih, dost mali delež pa predstavljajo nakupi pri trgovcih in tako naprej. To je seveda v neposredni povezavi z deležom zasebnega gozda, ne. Se pravi, vidimo, da je predvsem na jugu Slovenije še vedno veliko državnih gozdov, medtem ko je v srednji Sloveniji delež zasebnih gozdov nad 90%, in to se tudi večino biomase proizvede oziroma ljudje tam dobijo les za ogrevanje. Kot smo prej rekli, ne, peleti so zelo pomemben del v energetski mešanci oziroma v sami uporabi biomase. V Sloveniji smo od leta 2020 proizvedli okoli 150 tisoč ton. Predvsem je pa tako, ne, veliko peletov, ki jih proizvedemo v Sloveniji, je namenjena izvozu, po drugih stranih pa veliko uvozimo, predvsem iz teh južnih držav. Ne. Tako da je seveda uvoz peletov presega proizvodnjo. Tako. Zdaj, glede same uporabe biomase bomo še potem govorili o nekih pomanjkljivostih, a ne. Predvsem je to pri uporabi drv, so to PM delci in onesnaževanje okolja, ki nastaja s kurjenjem biomase, in pa predvsem še vedno ima veliko ljudi inštalirane neke starejše peči s slabšim izkoristkom in pa ne kurijo samo drva, ampak nekaj tudi nek odpadni material, in zato je zrak v določenih vaseh v tej naši regiji po zimi bistveno slabši kot v mestih, kjer imajo na primer sistem daljinskega ogrevanja, ne, kaj po našem mnenju lahko lokalne skupnosti naredijo na tem nivoju, ne. Se pravi, da naredijo drobnejšo analizo, kjer se uporabljajo neke stari energenti,
obstajajo neki ukrepi za zamenjavo zastarelih naprav za biomaso, predvsem ekosklad, imajo določene subvencije. Določeni podatki so na voljo v dimnikarskih službah in pa kaj je predvsem neka možnost nekih manjših občin in tako naprej, je promocija manjših sistemov za daljinskega ogrevanja. V teh manjših sistemih daljinskega ogrevanja je potem ti manjši sistemi daljinskega ogrevanja predvsem pripomorejo k boljši kakovosti zraka v okolici, dajo večjo udobnost uporabnikov in lažje je nadzorovati, kakšna drva oziroma kakšno biomaso so kurimo. Se pravi, in pa seveda veliko delati na promociji kakovostnih lesnih goriv, da se res drva prav posušijo, da je kurjenje pravilno in da uporabniki teh peči na lesno biomaso ne uporablja, ne kurijo nekih odpadkov oziroma odpadnega lesa in tako naprej. Eden od načinov, kako izboljšati zrak oziroma kako dati neke nove storitve uporabnikom, so ti manjši sistemi daljinskega ogrevanja na biomaso. Zdaj v Avstriji, kot bomo poznali, je dosti popularno, da tudi v manjših vaseh se lastniki gozdov in pa neki lastniki gozdov in uporabnik biomase povežejo v neko skupnost in da zgradijo sistem ogrevanja, se pravi, kjer je gostota hiš visoka, se pa sistem plače, imajo dejansko potem samo eno kurilno napravo, ki proizvaja energijo za celotno vas oziroma celotno naselje. Se pravi, neke konkretne prednosti so, ne, se pravi, ni se nam treba ukvarjati s kurjenjem in tako naprej, manjši niso predvsem pri nekih novih naseljih, ni potrebe po prostoru, po kurilnici, po prostoru za peči in tako naprej, cena to ni vzdrževalnih stroškov, pa oskrba s toploto je načeloma zajamčena, predvsem če govorimo o neki energetski skupnosti. Ne. Tudi cene so primerljive. Kolegi iz Avstrije so naredili eno analizo, da je cena na kilovatno uro v teh njihovih sistemih je nekako med 45 in 80 evrov, kar je tudi evro na megavatno uro, kar je primerljivo. Ne. Kar je dosti ugodno tudi za naše razmere. Zakaj je uporaba biomase še vedno smiselna? Ne? Se pravi, je načeloma CO2 neutralna, če uporabljamo lokalno biomaso, ne povzroča dodatnih emisij, glede prevoza in tako naprej. Je dosti konstantna, se pravi, da je cenovno verjetno manj volatilna kot bo prihodnje električna energija in s tem uporaba toplotnih črpalk, so zelo učinkovite, pa pri večjih napravah so emisije trdih delcev in ostalih NOx in ostalih škodljivih plinov dosti nizke. Naredili so tajno zanimivost, kak je regionalni vpliv, ne? In ta oskrba s toploto, gradnja toplarne in tako naprej, dejansko v regiji ostane odvisno, da ga se gre, ne? Če gre Če se postavi vlastna toplarna in se uporablja lokalna biomasa, lahko regija ostane tudi 15 milijonov evrov gledano z vidika časa obratovanja. Se pravi, da se zelo malo denarja izteka iz regije in iz lokalne skupnosti, ampak denar ostane pri nas. In to je eden od teh, kako se lahko spodbujajo neke lokalne ekonomije in
lokalni vplivi, lokalna raba biomase. Tako da to je to, bilo je na hitro v različnih virih, zdaj pa, če gremo na neka vprašanja. Hvala, Nec. Peter je, ja, ali se prijeli smo štiri vprašanja na temo fotovoltaike in sicer bi mogoče šli kar po vrsti, pa jaz predstavim vprašanje, potem pa prosim za stališče. Torej, prvo vprašanje je strani gospoda Petra in sicer ali je za postavitev sončnih elektrarn potrebno gradbeno dovoljenje? Mislim pa, če gradno dovoljenje mora biti za stavbo, za sončne elektrarne na stavba, ni potrebno gradbeno dovoljenje. Ok, hvala. Potem gremo k drugemu vprašanju. To je sicer gospod Cveto. Je zastavil vprašanje, kako je s strelovodno zaščito sončnih elektrarn? Ja, strelovodna zaščita pač mora biti skladna zakonodajo. Mislim, da imamo podjetja, ki se ukvarjajo oziroma sami inštalaterji teh slovenskih teh sončnih elektrarn poskrbijo za strelovodno zaščito, tako da načeloma s tem ni težav oziroma je dosti jasno, kako in kaj se poskrbi za to. Mislim, da večina oziroma ti izvajalci sončnih elektrarn, ki so že dosti dolgo na trgu, se smo previdili, na prvi boom je bil nekako pred 10 leti, da imajo te izkušnje in da pač ja, se postavi strelovod in načeloma je. Okay, hvala, gremo k naslednjemu vprašanju in to je sicer je pa povezano z energetskimi skupnostmi in sicer gospod Štefan iz Žvab iz Šentilja je predstavil situacijo, imajo 10 lokacij za postavitev sončnih elektrarn in bi v skupnost povezali 22 uporabnikov z namenom, da bi pač se proizvedena energija porabila v teh stavbah. Stališče z naše strani in pa kakšno usmeritev? Pač treba je narediti predvsem analizo rabe. Zdaj, če se želi vsa elektrika proizvedena iz teh sončnih elektrarn tudi porabiti v energetski skupnosti, se mora v vsakem trenutku, ko elektrarne proizvajajo energijo, se pravi čez dan, poleti, tudi zagotoviti odjem za to energijo, ki jo proizvedejo. V teoriji je seveda to mogoče, predvsem pri podjetjih, ki imajo večjo rabo energije, se pravi, ki imajo stroje, ki porabljajo več energije in ki obratujejo dejansko 24/7, je potem takšen način, takšna poraba energije dosti hiter mogoča. Kar se tiče javnih stavb, pa je vse po naših izkušnjah to malo težje, se pravi, del energije se bo vsekakor mogel dati v omrežje oziroma prodati in se pač pripraviti nek drug model za proizvodnjo, za prodajo oziroma trženje te energije. Je pa tako, ne, če se del energije porabi, ne, vedno bo na stavbah oziroma kak je tist delež, ki se porabi na stavbi sami, da je potem ekonomika upravičena, je pač odvisno od primera do primera, načeloma pa je tako čisto izkustveno, nekaj 50 do 60% vsega energije se porabi na sami stavbi in to načeloma že zadostuje, da je ekonomika elektrarne gledano na 10-15 let učinkovita. Hvala, Nec. Nimamo pa omejitev glede števila, glede na to, da je 22 predvidenih odjemnih mest, pa 10 naprav, to se poveže normalno v energetsko skupnost, ne? Ja, se pravi, do zdaj nekih praktičnih primerov še ni bilo. Se pravi, v teoriji je seveda to mogoče. Kako bo pa elektrodistributer to predvidel, oziroma izdaja soglasje in tako naprej, ne, in pa delitev, ker
in tudi delitev proizvedene energije mora biti dana vnaprej, se pravi pri sami vlogi za soglasje. Je pa še ni primerov, da te rečem, ni primerov, ni praktičnih primerov, kako so to naredili. Je, v teoriji je seveda možno, ampak kako bo pa to v praksi izgledalo, pa še ne vem. No, tudi pri nas se pripravljajo neki taki primeri, sicer ni 22, ni 10, 10 sončnih elektrarn, ampak jih je manj. Ampak ja, se pravi, število odjemnih mest in sončnih elektrarn načeloma ni omejeno, ne? Je pa seveda soglasje tisto, ki pove, kako in kaj se lahko priključimo na mreže. Ok, hvala. Pa imamo potem še eno vprašanje, in sicer od strani gospoda Petra. Sprašuje, kakšen je povprečen delež pokritosti sončnih paneli na ravnih in naklonskih strehah, predvsem z vidika računanja statične obremenitve objekta strehe? Ja, pač to je odvisno od stavbe same, se tu noter ne bi spuščal, pač statika je odvisna od stavbe, se pravi od stavbe, kako je zgrajena in tako naprej. Dejstvo je, da tam, kjer so neke večje površine, neke športne dvorane in tako naprej, lahko sončna elektrarna tudi predstavlja težavo, predvsem, če gre za nek starejši objekt, načeloma pri novih ne. Je pa priporočljivo, da se seji za neke starejše stavbe oziroma za neke stavbe, kjer tako izkustveno oziroma ni načrtov, naredi nova statična presoja in nov statični preračun. In pa da tudi statik potem ustrezno umesti modul oziroma umesti sončno elektrarno, ali bo to sončna elektrarna, ki bo dejansko se prilegala strehi oziroma če bo pod nekim naklonom, je pač odvisno od same lokacije, usmerjenosti stavbe in tako naprej. Ne? Se pravi, to so neke specifike, ki jih je potrebno tudi prekrševati. Ne? Da, kar na splošno rečeš, je lahko. Ni nekega splošnega odgovora glede tega. Hvala, Nec. To so bila vsa vprašanja, ki so bila zastavljena. Tako da... Okay. Mogoče bi prekinil predstavitev, pa bomo šli potem na naslednjo. Jaz bi se vsem lepo zahvalil, ki ste zastavili vprašanje. Vidim, da aktivno spremljate webinar. Sedaj bi pa k besedi povabil Nikota, ki bo pa predstavil drugi del današnjih vsebin. Tako da, Niko, prosim. Ja, najlepša hvala. Vidite predstavitev. Vidimo. Vidimo in se slišimo, super. Tako, prosim. Samo trenutek. Vidim, če tole deluje. Recimo. Torej, hvala za besedo. Lepo pozdravljeni na današnjem spletnem seminarju še z moje strani in hvala, da ste si vzeli čas za sodelovanje. Ime mi je Niko Natek in v imenu Energetske agencije za Savinjsko, Šaleško in Koroško regijo bom nadaljeval predstavitev mojega kolega gospoda Jurka na temo tehničnih in finančnih vidikov izkoriščanja različnih vrst OVE. In sicer bo moj čas namenjen predvsem porabi toplotnih črpalk in vetrnih turbin. Gre torej za dve različni tehnologiji, ki sta na popolnoma nasprotnih polih v smislu tržnega preboja in pogostosti uporabe, za kar seveda obstajajo tehni razlogi. V sklopu moje predstavitve bom skušal podati nekaj splošnih informacij o tehničnih prednostih in omejitvah, razvoju in uporabi, obratovalnih in finančnih kazalnikih ter sicer omejenimi lastnimi izkušnjami.
Naš čas skupaj je omejen, tako da kar začnimo. Kot pogosto ugotavljamo, ko je govora o ključnih tehnologijah zelenega prehoda, bodi se, ko gre za področje, na primer, elektromobilnosti in uporabe vodika, gre pri toplotnih črpalkah za tehnologijo z več kot 150-letno zgodovino. Izum prve funkcionalne toplotne črpalke se pripisuje avstrijskemu inženirju Petru von Rittingerju, in sicer pri poskusu izboljšave postopka pridobivanja soli iz raztopine. Tudi takrat so se namreč že soočali z nekakšno energetsko krizo, saj je bila takratna industrializacija v veliki meri še vedno odvisna od lesa, zaradi česar je bila gozdnatost in razpoložljivost veliko manjša kot danes. Na sliki je prikazana tehnološka... A vidite to sliko? Mogoče se ne vidijo animacije. Naj bi bila prikazana tehnološka risba naprave, samo mislim, da vi vidite direkt samo prvo sliko, ki je prikazana na vrhu, nič ne de. Torej, kakorkoli iznajdba je temeljila na teoretičnem opisu delovanja toplotne črpalke, ki jo je nekaj let prej pripravil Lord Kelvin, ta pa je sledila prvi demonstraciji umetnega hlajenja strani Williama Cullena še več kot 100 let prej. Danes gre za izjemno razgiban in hitro razvijajoči se trg, za katerega je značilna dvomestna rast. Če je bilo še 10 let nazaj vseh prodanih oziroma inštaliranih toplotnih črpalk samo okoli 700 tisoč, je bilo v letu 2022 v Evropski uniji vgrajenih okoli rekordnih 3 milijone toplotnih črpalk. Levi delež pri tem so pričakovano predstavljale izvedbe zrak-voda, ki so cenovno in pogosto tudi tehnično najbolj dostopne. Skupaj je bilo ob koncu leta 2022 vgrajenih že 19 milijonov in 790 tisoč enot, pri čemer so toplotne črpalke predstavljale izbrano tehnologijo za približno 16% vseh stanovanjskih in poslovnih stavb. Zaradi izjemnih razmer na energetskem trgu, ki jih je med drugim sprožil tudi konflikt med Ukrajino in Rusijo, se je EU zavezala še k hitrejši in večji integraciji toplotnih črpalk, pri čemer je cilj kar 60 milijonov do konca leta 2030. To nekako narekuje 6 milijonov prodanih in vgrajenih enot na leto oziroma podvojitev trga. Zdaj, delovanje toplotnih črpalk temelji na parno-kompresijskem ciklu, ki je prav tako osnova za delovanje različnih drugih ogrevalnih, klimatskih, prezračevalnih in hladilnih sistemov. Na prvi sliki, ki je, vi sicer ne vidite, je prikazan idealiziran teoretični potek procesa, ki je sestavljen iz 4 glavnih termodinamskih procesov. Med točko 1 in 2 se dogaja kompresija gradiva, takrat iz uparjalnika kompresor sprejme relativno nizko tlačno uparjeno kladivo, ki mu z zmanjšanjem volumna zviša tlak in temperaturo. Na točki 2.3, med točko 2.3 poteka kondenzacija kladiva, torej takrat uparjeno kladivo visokega tlaka potuje v kondenzator, kjer pri konstantnem tlaku z oddajo toplote kondenzira. Med točko 3 in 4 gre za ekspanzijo samega kladiva, takrat je že kapljevito hladivo visokega tlaka vstopi v ekspanzijski element, kjer se pri konstantni entalpiji zniža temperatura in tlak. Hladivo iz ekspanzijskega elementa vstopi v stanje onesičene pare, kjer je večji del hladiva še v kapljevitem stanju. In na to med točko 4 in 1 gre za uparjanje samega hladiva, kjer hladivo iz nasičenega področja zniženega tlaka potuje po uparjalniku, kjer se pri konstantnem tlaku s prejemom toplote upari. Takrat hladivo kompresor ponovno vstopi v stanje nasičene pare. To je sicer teoretičen proces, dejanski proces se od realnega cikla zaradi termodinamske nepovračljivosti, ki se pojavi v različnih komponentah hladilnega kroga in v samem hladilnem mediju, precej razlikuje. V idealnem ciklu recimo kladivo zapušča in vstopa v kompresor kot nasičena parja, kar je prikazano kot stanje v točki 4a, a ga moramo zaradi preprečitve samega hidravličnega udara v kompresorju pregreti. Pregrevanje na sliki
ki je vidite zdaj zgoraj, označuje področje A. Točka B označuje hladitev hladila, ampak mogoče ne bi šel zdaj več v podrobnosti tega. Kakorkoli, glavna funkcija toplotne črpalke je pravzaprav prenos in morda tudi ojačitev, če hočete, toplote ali hladu iz enega v drugo regulirano okolje. Pri tem pa lahko kot vhodni vir uporabi skoraj vsako vrsto in različne kvalitete toplote. Lahko pa se tudi uspešno kombinira z drugimi energetskimi viri v primer hibridnih izvedb. Najpogosteje gre tu za zemeljski plin, v določenih primerih pa tudi recimo elko. Morda nekaj besed o sami kategorizaciji toplotnih črpalk. Torej, najbolj pomembno je izpostaviti zmogljivost toplotnih črpalk, da se z njihovo uporabo lahko zadosti tudi energetskim potrebam manj učinkovitih stavb. Torej, ne samo nizkoenergijskih novogradenj, ampak tudi kot ukrep ure za že obstoječe starejše stavbe. Glede na višino temperature delovnega medija, jih ločimo na visokotemperaturne in nizkotemperaturne. Visokotemperaturne črpalke so še zlasti primerne za zamenjavo starih plinskih in oljnih kotlov in lahko proizvajajo ogrevalno vodo pri temperaturi nad 70 stopinj Celzija. V odsotnosti obsežnih del na izolaciji kot osnovnega ukrepa ure bo visokotemperaturna črpalka še vedno lahko nadomestila starejše generacije ogrevalnih sistemov, ki so bili pač izvedeni na podlagi uporabe fosilnih virov. Nizkotemperaturne črpalke so seveda predvsem primerne za novogradnje, ki že izpolnjujejo termične predpise po PURES-u ali za hiše, ki so bile pred kratkim temeljito prenovljene. Seveda z močno izboljšano izolacijo in dobrim zrakotesnim ovojem lahko te črpalke delujejo tudi v obstoječih ogrevalnih sistemih, saj so seveda potrebe po samem ogrevanju bistveno manjše. Na sliki je prikazanih nekaj modelov, se pravi Orca Duo 200 v nizkotemperaturni in visokotemperaturni izvedbi. Mislim, da ta konkreten tip gre do 23 kW nazivne moči, pol v sredini je Daikin Alterma, notranja enota za sistem visokotemperaturne toplotne črpalke in pa seveda dobro poznani Kronoterm, visokotemperaturna črpalka za ogrevanje večjih objektov. Ta pride pa v nazivnih moči med 45 pa 90 kW. Nadalje lahko toplotne črpalke seveda razlikujemo tudi glede na konfiguracijo oziroma število enot v sistemu in sicer na tako imenovan monoblok in split izvedbe. Pri monobloku gre za integracijo komponent v samo znanje enoto, v kateri se nahajajo vsi sestavni deli, iz katere so v notranjost stavbe potem speljani priključki. To je primerno še posebej za stavbe z omejeno notranjo površino. Seveda nekoliko bolj konvencionalne in tudi pogoste pa so toplotne črpalke v izvedbi split, kjer so komponente razdeljene na zunanje in notranje enote. V zunanji enoti sta ponovadi kompresor in parjalnik, v notranji pa kondenzator in ekspanzijski ventil. Na sliki so prikazane toplotne črpalke proizvajalca Samsung EHS, split, visokotemperaturna izvedba, to v sredini je notranja enota, mislim, da je nazivna moč 16 kW in seveda, kot v prejšnjem primeru, Daikin Alterma monoblok. Kaj še? Torej, naslednjo kategorizacijo lahko izvedemo tudi glede na zmožnost pokrivanja energetskih potreb samega objekta in sicer na monovalentne in bivalentne. Z izrazom monovalentne preprosto označujemo toplotne črpalke, ki v partikularni izvedbi pokrivajo celotno potrebo po toploti posameznega objekta. Pri bivalentni gre pa seveda za kombinacijo virov, se pravi, bodi si je to vir nizkoogljičnega ali fosilnega izvora, gre za sekundarni vir oziroma celo kombinacijo več virov
in v tem primeru govorimo v bivalentni izvedbi. Lahko nadaljujemo s kategorizacijo glede na režim delovanja, se pravi on-off ali inverterski sistem ali glede na število kompresorjev, na enokompresorske in dvokompresorske, in pravzaprav je dodatnih kategorizacij še precej, ampak morda vas ne bom več dolgočasil s tem. Po mojem bi bilo bolj smiselno izpostaviti par stvari o sami, par pomislekov o sami toplotni črpalki. Se pravi, toplotna črpalka kot sama ni vir energije, ampak samo tehnološka rešitev za izkoriščanje letega. Zdaj, sama učinkovitost delovanja in vpliv na okolje toplotne črpalke je v veliki meri odvisna od celotne energetske oskrbovalne verige, ki pa je pogosto zavita v meglo. Potrebno je upoštevati, da elektroenergetski sistem kot tak je sistem, ki deluje v realnem času, za katerega so značilne dinamične spremembe v strukturi, predvsem to mislimo na trapezno in še posebej na konično energijo. In na tem mestu je smiselno izpostaviti, da lahko manj učinkovite rešitve na mestu samem, lahko celovito gledano celo bolj učinkovite, če pogledamo celoten proces oziroma celotno verigo. V tem primeru ne gre za konkreten primer, ampak samo za miselno vajo, se pravi hipotetični primer, dveh variant, se pravi, če ogrevamo objekt neposredno z plinskim kotlom starejše izvedbe ali z bolj učinkovitim električnim grelcem. Se pravi, za plinske kotle starejše izvedbe je pogosto značilno tudi predvsem zaradi regulacije, recimo, da so precej neučinkoviti in recimo, da za našo miselno vajo uporabimo, predpostavimo učinkovitost 60%. Zdaj, za isto stavbo, recimo, se odločamo za potencialno zamenjavo z bistveno bolj učinkovitim sistemom električnega gretja. Recimo, da je to ena izmed mnogih izvedb IR panelov in z njo dosežemo 95% učinkovitost. To pomeni avtomatsko, da je ogrevanje z električnim grelcem boljše. Poglejmo. Torej, če pogledamo zdaj, kaj se zgodi pred samo dobavo energenta v poljubno tehnološko rešitev. Zemeljski plin je izjemno učinkovit, kar se tiče transporta in predstavljajo dejansko izgube samega zemeljskega plina, vse teoretično zelo majhen delež. To seveda mislim predvsem na zemeljski plin, ki se transportira po cevovodih. Nikakor to ne velja za utekočinjen zemeljski plin, ki je zelo zanimiv proces. Ampak recimo za konvencionalni transport prek cevovodov predpostavimo, da za zemeljski plin dosežemo učinkovitost verige na nivoju 95%, kar pomeni, da bi kljub izjemno nizkem izkoristku našega starega kotla dosegli rabo primarne energije na nivoju 19,3 kWh. Če poskusimo z našim električnim grevcem, recimo, da je 95%, se pravi, da smo v tem koraku izgubili praktično nič energije oziroma samo 0,58 kWh. Zdaj pa je seveda vse skupaj odvisno od same energetske strukture. V primeru, da je naša oskrbna veriga 50% učinkovita, potem je raba primarne energije kljub večji učinkovitosti same rešitve 23,16 kWh. To je seveda še enkrat samo miselni proces, ampak lahko pogledamo, kako blizu smo dejansko z to 50% oceno. Kje smo dejansko? Se pravi, to je primer od včeraj. Se pravi, včeraj 13. november, 12:00, naša skupna oskrba, to je podatek iz ELES-a, se pravi, prevzem in prenos, je bila
dobre 1400 megavatov v tistem trenutku. Seveda lahko vidimo, da smo bili blagoslovljeni z izjemnim potencialom naše hidroenergije, kar nas je nekako rešvalo. Zdaj lahko precej enostavno izračunamo tako imenovan faktor primarne energije, ki je pač sestavljen v tem primeru samo za ta miselni proces iz samo dveh verov. Se pravi, na eni strani imamo lignit iz termoelektrarne Šoštanj, se pravi T6, ki je v tistem trenutku obratoval za 530 megavatov, in verige naših hidroelektrarn, ki so v omrežje prispevale 872 megavatov. Zdaj, iz stališča samih proizvodnih kapacitet, ki so bila vključena v prenos, lahko potem zračunamo, da je faktor primarne energije okoli 1,6, se pravi 37,8% je prišlo iz lignita, za katerega predpostavimo učinkovito 40%, to namreč pomeni ta faktor 2,5. Seveda za hidroenergijo gre pa za izjemno učinkovit proces, kjer je energije izjemno malo. Faktor primarne energije za večje hidropostroje je 1,06 na podlagi GEMIS modela iz 2017. Pri tem smo seveda v tem trenutku je bilo za Republiko Slovenijo zabeležen faktor 342 ton CO2 na megavaturo, kar je sicer super rezultat. Zgoraj je prikazan še indeks emisij, primerjave toplotnih črpalk in konvencionalnih ogrevalnih sistemov z zemeljskim plinom. Kot vidimo, vsaj za Evropo lahko trdimo, da so emisije strani toplotnih črpalk bistveno pod tisto referenčno vrednostjo za zemeljski plin. In zakaj je tako? Predvsem zaradi same strukture. Ne? Kot sem omenil, pač včeraj med 12. in 13. uro smo večino svoje energije pridobili iz naših hidroelektrarn, kar je pač pomenilo, da imamo odličen rezultat. Ob tem smo seveda izvažali v Italijo in prejemali energijo iz Avstrije in Hrvaške. Zdaj, struktura tiste energije seveda je manj znana, zato ker smo pač vključeni v mednarodni energetski sistem in priditi dejansko do samega izvora energije za posamezen trenutek je praktično nemogoče, ampak recimo sliki levo zgoraj vidite zdaj primarni energetski faktor za Republiko Slovenijo, gibanje za zadnjih dobrih 20 let. Kot vidite, se je gibalo med 2,6 in 3. V zadnjih letih smo pa nekako se ustalili na vrednosti približno 2,5, kar nekako narekuje 40% učinkovitost našega energetskega sistema, vsaj kar se tiče električne energije. Pri tem pa seveda smo uspeli drastično znižati naš ogljični odtis prevzete energije. Se pravi, če je bil v letu 2003 naš emisijski faktor, torej emisijski faktor našega elektroomrežja, še skoraj 600 ton CO2 na megavat uro, smo danes to vrednost dejansko že skoraj razpolovili. Zdaj v 2014 recimo vidite drastičen upad teh emisij. Razlog tega je seveda zaprtje blokov 1-4 TEŠ, odprtje novega bloka 6, ki je napram prejšnjim tehnologijam izjemno učinkovit. Pravzaprav gre za najboljšo tehnologijo, ki je bila dostopna v tistem trenutku. In seveda zapiranje TET. In zdaj lahko dejansko se primerjamo z bolj razvitimi državami, oziroma imamo kar ugoden miks naših energetskih verov, vse kar se tiče z stališča emisij. Za zanimivost dajem pa še zraven, se pravi, izgube v našem elektroenergetskem sistemu, to je sicer podatek iz 2020,
Vidimo, da imamo na prenosu vsega skupaj 1,58% izgube, na distribuciji pa kar 4,18%. Zdaj, to nas ne postavlja v neke drastične parametre. Lahko pa rečemo, da imamo izjemno prenosno omrežje in malenkost manj kvalitetno distribucijsko omrežje, ki je morda malce podinvestirano v zadnjih 20 letih, ampak ne glede na to, skupne izgube na našem elektroenergetskem omrežju do porabnika so 3,75%. Oziroma v tistem letu je bilo to 859 gigavatur, ki so se izgubile. Samo tako za referenco, kaj dejansko pomeni kvaliteta te energije, ki pride do same toplotne črpalke. Zakaj pa so toplotne črpalke potem tako dobre in tako popularne? Ja, seveda zaradi izjemno visokega izkoristka. Izkoristek označujemo z grednim številom ali tako imenovanim COP-om. Angleška beseda je, besedna zveza je coefficient of performance. Preprosto je to razmerje med pridobljeno toplotno energijo in porabljenim delom za delovanje toplotne črpalke, ki pride ponavadi iz električne energije, sicer lahko v hibridnih izvedbah, govorimo tudi o plinu, ampak pustimo to za enkrat. Merjenje učinkovitosti se v sedanjosti izvaja po standardu EN16147. AN2022 označuje to revizijo, ki je bila izdana prejšnjo leto. Starejši standard za merjenje učinkovitosti je bil mednarodni standard, oziroma evropski standard, povzeti po mednarodnem standardu 255.3. In zdaj, kaj to pomeni dobra učinkovitost? Zdaj, te številke, ki jih vidite v sami tabeli, so malo arbitrarne, ampak recimo, da lahko toplotna črpalka zraka voda v dobrih pogojih, oziroma v normalnih pogojih, doseže grelno število 3. Za voljo argumenta recimo, da je ta faktor 2,5, kar je tudi označeno z faktorjem učinkovitosti o 250%, kar torej pomeni za naš prejšnji primer, kjer smo želeli v tisti uri dobiti 11 kWh za ogrevanje našega stanovanja. To pomeni, da smo za toplotno črpalko rabili vložiti zgolj 4,4 kWh. Zdaj pa tudi v primeru, če rečemo, da je situacija glede našega elektroenergetskega sistema katastrofalna in da predpostavimo zgolj 35% učinkovitost, kar je še slabše kot 2,5 kot prej, potem smo še vedno uporabili samo 12,57 kWh primarne energije, kar je recimo na polovici tistih vrednosti, ki smo jih izračunali prej. Zdaj, če je emisijski faktor za lignit 0,346 ton na CO2 na megavat uro, potem z uporabo toplotne črpalke ta faktor več kot razpolovimo. Se pravi, imamo v tem primeru samo še 145,6 gramov na dobavljeno kilovat uro. In to je tista prednost toplotnih črpalk, seveda zrak, voda so najmanj učinkovite izvedbe toplotnih črpalk v primeru, da uporabljamo izvedbo voda-voda, lahko pridemo do vrednosti 6, se pravi, da dobimo 6-krat več energije praktično, ki smo vložili, seveda, če imamo potencial za to. Ta graf prikazuje recimo odvisnost grelnega števila, se pravi učinkovitosti samega sistema, glede na samo izvedbo in glede na temperaturo okolja. Zdaj, za najbolj popularno izvedbo zrak voda smo omenili, ta je seveda tudi najbolj občutljiva na spremembe zunanje temperature. Vidimo, da pri minus 18 recimo je grelno število že precej nizko, ampak še vedno v primerjavi z navadnim električnim grelcem je to znanstvena fantastika, še vedno dosežemo grelno število okoli 2. Naslednja boljša izvedba je izvedba toplotne črpalke zemlja-voda. Najprej tu seveda z horizontalno razporeditvijo, torej
da je bliže samemu vrhu zemljine, zaradi česar je tudi malenkost bolj občutljivo na spremembe zunanje temperature. Povprečje za to vrstno toplotno črpalko je okoli 4, vidimo pa, da lahko pri nekoliko boljših pogojih pridemo tudi na bistveno več. Potem imamo, naslednjo je seveda recimo se pravi izvedba zemlja voda za geosondo, to je vertikalni kolektor. V tem primeru je COP v povprečju 5,5 in tudi ni preveč odvisen od samih klimatskih pogojev. Najboljša je pa še seveda izvedba z vrtino za izkoriščanje podtalnice, ki pa je prikazana v tej sliki. V tistih primerih pa lahko dosežemo COP 6 ali celo več. Zdaj, proizvajalci črpalk so številni. Na tem slajdu sem omenil samo bolj poznane in bolj prisotne na slovenskem trgu, sicer pa je proizvajalcev ogromno. Zdaj smo spoznali, ko smo delali raziskavo trga, da res obstaja ogromno podjetij, ki se pač s tem ukvarjajo. Tudi vsako podjetje, ki recimo proizvaja belo tehniko, je nekako vključeno v to. Izmed naših bolj poznanih podjetij so tu seveda Kronotern, recimo Termošop, pa tudi Gorenje, pa tudi Hidria za določene aspekte. Med največjimi globalnimi igralci so Panasonic, Trane, Nibe, pri nas so seveda tudi prisotni Mitsubishi, Daikin, Fujitsu, Weiland, Viessmann, Hitachi in potem nekoliko cenovno bolj ugodne variante. Zdaj, v tem grafu, to je sporočila skupnega raziskovalnega centra Evropske unije, je prikazan prehod iz konvencionalnega plinskega grevca na toplotno črpalko zrakovoda. Seveda, vidite na desni strani, ni prikazan graf kriptovalut, ampak dejansko je to benchmark za zemeljski plin, Dutch TTF. Kot vidite, v letu 2020 recimo je bila cena za megavatno uro zemeljskega plina v Evropi okoli, oziroma še pod 20 evrov na megavat uro. V rekordnih vrednostih je dosegla, mislim, da 314 evrov na megavat uro. V tem trenutku je sicer bistveno nižje kot to, ampak še vedno 100% višje, kot je bila pred začetkom krize. In zemeljski plin je pač težavni iz tega, ker ga ni tako enostavno transportirati kakor nafto. Se pravi, kompresija oziroma tekočinjanje prinašajo ogromne izgube in logistične težave, kakorkoli. Tale graf prikazuje prehod glede na, se pravi, iz zemeljskega plina na toplotno črpalko, glede na referenčno ceno v letu 2021 in 2023. In kot vidite, za praktično vsako državo je sam prehod iz cenovnega vidika, ki je pač izražen kot valuta na kvadrat ogrevane površine, da toplotna črpalka predstavlja bistveno, bistveno prednost. V bistvu to je en zelo podoben graf. Zdaj na desni vidite gibanje cen na mačarski borzi, se pravi, to so cene električne energije. Intraday se je nekako v tem mesecu oziroma preteklih mesecih ustalil na približno 100 evrov na megavat uro, kar je zelo dobro. Trendi oziroma konična energija je že večkrat presegla 1000 evrov na megavat uro in glede na negotovost dobave je bila velika skrb, kam bo dejansko šle cene, no v tem trenutku so stabilne. To je tudi en bistvenih parametrov za oceno smiselnosti naložbe samo toplotno črpalko in v bistvu tale graf prikazuje točno to, se pravi ocena letnega stroška za ogrevanje površine v posameznih državah.
in sprememba glede na referenčno ceno v letu 2021 napram letos. Tu na desni vidite še čist enega izmed mnogih izračunov za primerjavo cen samih energentov. Toplotna črpalka tudi v izvedbi zrak voda je še vedno eden izmed dostopnih in cenejših sistemov. Mogoče bolje kot toplotne črpalke so še vedno kaki lesni sekanci ali podobne, podobne nizkocenovne variante. Ok, mogoče samo na hitro eno dobro prakso uporabe toplotnih črpalk. Seveda ne moramo se sklicovati na stvari, ki so bile narejene par let nazaj, ampak lahko pogledamo en primer, ki ima že desetletje izkušen z samim prehodom. Gre za osnovno šolo in vrtec v vasi Braslovče. Objekta sta v bistvu dva, oziroma gre za dve etaži po približno 1000 kvadratov in telovadnico z 900 kvadrati, skupno število uporabnikov je okoli 600. Gre za klasično gradnjo z zmerno izolacijo toplotnega ovoja, torej 15 cm EPS-a, podzidek iz XPF-a. S tem precej visoka tudi poraba tople sanitarne vode, to je še zlasti zaradi vrtca. Izhodiščni sistem ogrevanja je bil pa seveda na ekstra lahko kurilno olje. In pred prehodom na samo toplotno črpalko je strošek ogrevanja znašal kar 50 tisoč evrov na leto. Seveda v takih cenovnih razmerah, in to se gre takrat za, za prvi večji šok, kar se tiče naftnih cen, če se spomnite, no, v takih razmerah seveda ni kaj veliko za razmišljati o sami menjavi, ampak bi rekel, da v tem primeru so se odločili za zelo, zelo dobro. Odločili so se na koncu za izvedbo toplotne črpalke, toplotne črpalke zemlja voda, proizvajalca Kromoterm, tip je bil SV8090T, izvedba je v bistvu narejena z 20 vrtinami v globini 100 metrov. Prav tako se v poletnih mesecih uporablja hlad za pasivno hlajenje prostorov. Temperatura je pač prilagojena glede na zahteve objekta in se giblje med 22 in 24 stopinj Celzija. Kar je tudi zelo dobro za javne objekte, je seveda zmožnost ogrevanje sanitarne vode v tem primeru celo do 80 stopinj Celzija, kar gre za tako imenovano antilegionelno delovanje. Kaj je pa bistveno? Se pravi, za celoten sistem so v bistvu takrat zapravili dobrih 230 tisoč evrov. Seveda danes bi bil tak sistem kar precej dražji, pa kljub temu nazivna moč sistema je 158 kW grelne moči, priklopil so se na obstoječ radiatorski sistem. Zdaj v zadnjih letih so dejansko dosegli povprečen sezonsko grelno število 5,2, kar je odličen rezultat. Se pravi, v tem primeru se je investicija seveda povrnila v približno petih letih in bo še delovala, kolikor izkušnje, karkoli pomenijo, še lep čas. Recimo, da je v tem trenutku na polovici svoje življenjske dobe. Mogoče en bolj kompleksen primer, ki pa se še ni izvedel, ampak se v tem trenutku ukvarjamo z njim. Se pravi, gre se za posodobitev sistema obstoječega ogrevanja s fosilnim izvorom na podružnični šoli Vinska gora, to je sklop osnovne šole Govorica. Gre za dva objekta, se pravi za podružnično osnovno šolo in večnamensko dvorano, ki sta združeni preko ogrevalnega sistema, se pravi gre za mikrodaljinsko ogrevanje. Trenutni vir toplote je ekstra lahko kurilno olje in se pač dobavlja z uporabo Wismanovega 200-kilovatnega kotla, ki je sicer precej učinkovit, gre za relativno novo izvedbo.
Skupna površina stavb je nekaj pod 2000 kvadratnih metrov. Večnamenska dvorana je bila v letu 2020 izolirana z 15 cm toplotne izolacije EPS pa XPS podzidek. Stavba A, torej šola, ni izolirana. V tem trenutku se na leto porabi približno 10.000 litrov olja. Naša želja z vključitvijo tega objekta v projekt Procuri, to je predkomercialno naročilo, kjer bomo poskušali z nekimi novimi rešitvami slediti ambicioznim ciljem decentralizacije oskrbe in čim večje samozadostnosti samih objektov za uporabo obnovljivih virov energije. To je obstoječ kotel, se pravi pa prenovljen razvod, mislim, da je bil tale saniran v letu 2002 in ne gre za na sami proizvodnji gre za precej učinkovit sistem, torej ga bomo ohranili, bo šlo za bivalentni priklop toplotne črpalke oziroma toplotnih črpalk. V tem trenutku se kot najboljša možnost kaže kaskadna vezava štirih visokotemperaturnih toplotnih črpalk. Naša ideja je, da bi se z elektroreguliranim ventilom priklopili neposredno med kotel in dovod na obstoječ ogrevalni sistem, tako da tudi stališča izved ne bi bilo večjih težav. Se pravi, toplotne črpalke bi se namestile v obstoječo kurilnico oziroma zraven. Seveda zraven same toplotne črpalke pa razmišljamo o ostalih ukrepih na strani same dobave električne oziroma sami proizvodnje energije. S osnovo bo se da predstavljala sončna elektrarna oziroma dve sončni elektrarni. V tem trenutku kaže, da bo skupna moč, skupna nazivna moč okoli 110 kW. Te elektrarne bojo z hibridnimi razmerniki priklopljene tudi na baterijske sisteme. Z tem se nadejamo, da bomo povečali fleksibilnost sistema, še zlasti v smislu pričakovane spremembe obračunavanja omrežnine za tistih časovnih blokov. Kljub temu bomo, kako sem rekel, ohranili obstoječ sistem ogrevanja za tiste najbolj mrzle dni, da bomo še vedno imeli možnost priklopiti na ekstra lahko kurilno olje oziroma v prihodnosti, če se bo ponudila kakšna uporaba možnosti, ki bi ogrel. Prav tako bomo seveda izvedli celito sanacijo razsvetljave objekta in prezračevanje z rekuperacijo. Tako nekako je ideja. Zdaj, sama namestitev je predvidena v prvem kvartalu naslednjega leta. Mislimo, da bomo šli za optimizacijo priključnih mest, ki jih je v tem trenutku 7 in seveda z samo boljšo regulacijo sistema, ki je trenutno neobstoječa, bomo uspeli dosežiti cenovne in energetske prihranke. Zdaj, naš projekt se je nekoliko zamaknil zaradi zamika investicije v izgradnjo nove transformatorske postaje zaradi avgustovskih poplav. Zdaj gre za priklop precejšnje nove moči, zato smo pač primorani počakati na to, ko bo to izvedeno. Pri razmišljanju, kam pa na kak način umestiti same toplotne črpalke, seveda smo prav tako izhajali samih izkušenj poplav, kotlovnica sama je nameščena v kleti in zdaj smo lahko v avgusta videli ogromno toplotnih črpalk, vsaj zunanjih enot, ki so bile zalite. Tako da v našem primeru bomo zunanje enote namestili na konzolne nosilce, se pravi čim više nad tist nivo, kjer bi lahko bilo ogroženo zaradi visoke vode. Kot sem omenil, baterijski hranilniki bojo skrbeli za optimizacijo samooskrbe in večjo fleksibilnost pri obratovanju samih toplotnih črpalk in seveda sončnega sistema. Bivalentna izvedba, torej ohranimo obstoječ sistem in se na relativno enostaven način priključimo nam. Zdaj, kar se tiče pa cenovnih aspektov, izjemno širok razpon. Se pravi, za to izvedbo
približno teh nazivnih moči različnih proizvajalcev, zdaj bodi si so to dve, tri ali štiri enote v različnih konfiguracijah, je strošek bil dejansko 30 tisoč do 120 tisoč. Se pravi, nisem zdaj omenil teh 30 tisoč, ker je to popoln outlier in seveda v takih primerih nismo prepričani, če se lahko zanesemo na tako na tak cenovni dumping. Predvsem to mislimo na vključeno same opreme, se pravi, kaj je, kaj ni vključeno, pa seveda dobavljivost rezervnih delov in vzdrževanje v primeru kakih okvar. Zdaj, nadejamo se, da bomo z optimizacijo obratovanja in same izvedbe dosegli prihranke okoli 8500 evrov na leto. Zdaj pa mogoče še čisto na kratko, glede vetrne energije, ki obstaja na popolnoma drugi strani toplotnih črpalk, s katerimi imamo ogromno izkušenj. Ta predstavitev bo temeljila predvsem na analizi, ki smo jo izvedli leta 2020 za Borzen in sicer mikroproizvodnja električne energije z vetrnimi turbinami. Zdaj, glavne težave izkoriščenja vetra v Republiki Sloveniji so seveda nizek, izjemno nizek energetski potencial. Prav tako so vsaj manjše izvedbe pogojene z visoko ceno izgradnje in že naša velika in klasična težava, kakršen koli objekt, ne samo pri energetskih težava pri umeščanju v prostor in pričakovano nasprotovanje različnih interesnih skupin. Zdaj, tukaj je pokazan energetski potencial Evrope. Vidimo, da mi smo na izjemno nizkem nivoju, se pravi nekje na 1700 kW na inštaliran kW. Zakaj? Tole je predstavitev, se pravi po modelu Arsota je tole hitrost vetra 50 metrov nad tlemi. Po večini vidimo, da niti ne dosegamo, oziroma dosegamo tam 3 do 5 metrov na sekundo. To je potencial 10 metrov nad tlemi, se pravi še nekoliko slabše. Kaj je težava? Težava je, da vetrna elektrarna začne dejansko delovati šele pri nazivni hitrosti vetra. Zdaj v primeru, tole mislim, da je 10 kW na vetrna elektrarna, vidimo, da v primeru 5 metrov na sekundo bo taka elektrarna delovala z pičlimi 700 W. Zdaj tu, če smo zelo optimistični, pa rečemo, da bo povprečna hitrost vetra konstantna, brez večjih sunkov, 8 metrov na sekundo, še vedno je taka elektrarna, se pravi 10 kW elektrarna, bo delala za približno 20% svoje nazivne moči, kar je svoja vrstna katastrofa iz večjih stališč seveda. To sta seveda krivulje moči za eno drugo vetrnico, tam mislim, da je 5 kW nazivna moč, ista zadeva, se pravi, pri 5 metrov na sekundo so naši izpleni dejansko zelo, zelo omejeni. Prav tako je seveda težava pri umeščanju v prostor zaradi ogromnega vpliva bližnjih objektov na zračni tok. Zgoraj je primer, tudi če je dejansko naprava nameščena pred samim objektom, lahko prihaja do ogromnih izgub. To sta ponazoritve iz tehničnih listov proizvajalcev Braun in Ener. Takrat smo dejansko izvedli posvetovanje z različnimi proizvajalci, kjer smo jih obravnavali več kot 60, z 23 smo vzpostavili neposredno komunikacijo in dobili 14 celovitih ponudb. Zdaj, cena recimo za tole 2-kilovatno različico z izvedbo je bila recimo 15.800 evrov z DDV. Spode so na voljo še druge, recimo mislim, da je bila tista 6 kilovatna Braunova je bila 12.350. Trg vse za manjše naprave je fragmentiran, razdrobljen, ogromno ponudnikov. Zdaj za večje naprave je že nekako stabiliziran v 4-5 večjih ponudnikov. Tole je prikaz še enkrat te rezultata naše ocene
izvedbe dvokilovatne elektrarne, ki bi pravzaprav realno delala z 300-400 vati po večini časa. Zakonodaja seveda nekako ni usklajena z tem, kar bi se pričakovali, če bi dejansko res hoteli umeščati to vrste naprave v prostor. Recimo zakon o kmetijskih zemljiščih tega sploh ne predvideva, se pravi, na kak način sploh predvideti izplen vetrne elektrarne brez dragih testov, je težava, se pravi, sicer gradbeno dovoljenje kot tako se naj ne bi potrebovalo, ampak tu pride pol v nasprotju zaradi samih OPN-jev, ki omejujejo višino samih objektov in temeljenja in statičnih obremenitev in vsega. Se pravi, praktično, kljub temu, da uredba predvideva namestitev naprave celo v ali na objekt, je to dejansko neizvedljivo. No, mi smo pač za 5 lokacij smo izvedli podrobne študije izvedljivosti. Izhodišče je bil Aladin model od Arsota. Računalniške modele smo izračunali za uporabo opreme Red Screen. To je bilo dejansko izračunano glede na krivulje moči, ki so bile navedene v tehničnih listih proizvajalcev. In na podlagi tega smo nekako ugotovili za posamezno mikrolokacijo, kak izplen bi lahko za posamezno vrsto elektrarne tudi pričakovali. Zdaj res je, da smo takrat za izhodišče uporabljali nekoliko nižjo ceno električne energije, se pravi, smo gledali za 5 oziroma 50, 70 in 90 evrov na megavat uro, kar je za te razmere poceni, pa kljub temu. Takrat se je dejansko skupaj obravnavalo 7 različnih vetrnih elektrarn v horizontalni in vertikalni izvedbi, tako omrežne izvedbe, kot tudi otočne izvedbe, se pravi s priklopom na baterije. Analiziranih je bilo 73 različnih scenarijev, se pravi različni zbor tehnologije, različne vetrovne razmere, različna referenčna cena električne energije. In poprečni rezultati za vse obravnavane scenarije so prikazani spodaj, niso preveč spodbudni. Enostavna poročna doba investicije je znašala več kot 160 let. Neto sedanja vrednost, to je zdaj povprečje za vse različne vrste naprave, ampak različnih cen seveda. No, neto sedanja vrednost je bila minus 18 tisoč oziroma skoraj 19 tisoč, povprečna interna stopnja donosa je znašala minus 8,4%. In poprečna cena osnovnih kapitalskih stroškov je znašala skoraj 5000 evrov na kilovat. Zdaj, če primerjamo to za sončno elektrarno, ki je dejansko prišla iz teh 4000 na 1000, vidimo, da so dejansko vse za naš svet popolnoma nekonkurenčne, kjer dejansko lahko pričakujemo, da bi vetrne elektrarne mogoče imele nek potencial, je seveda v gorskem svetu, oziroma tam, kjer je velika težava z dostopom do elektroenergetskega omrežja. Seveda pa to ne pomeni, da veter kot tak ni zanimiv. V vsakem primeru je pa treba dejansko gledati te dobre mikrolokacije, ki jih imamo v Sloveniji nekaj, pa seveda gleda sisteme, ki so 500 kW oziroma več, se pravi tiste vetrne farme z megavatnim nazivom moči so tiste, kamor moramo ciljati. Tehnično gledano je pa to seveda zelo nišna zadeva. Republika Slovenija ne bo rešvala svoje energetske zagate z vetrnim elektrarnom, kar smo tudi spoznali. Prav tako glede same uporabe po življenjski dobi oziroma reciklaže materijalov prihaja do ogromnih težav. To je življenjska doba, ni vse posod taka, ki bi ne bila, ampak mi osebno na podlagi teh izkušenj ne vidimo ogromnega potencijala v samih vetrnih tehnologijah. To je to za enkrat. Najlepša hvala. Hvala, Niko. Od slušateljev smo prijeli nekaj vprašanj, oziroma od gospe Valentine nekaj vprašanj, pa če bo možno, odgovorimo zdaj, drugače kasneje.
In sicer prvo vprašanje se nanaša na predstavljeno vrednost 10 tisoč evrov za toplotno črpalko voda-voda. Je tu zajet strošek samo naprave ali tudi vrtine? Se opravičujem, oziroma hvala za vprašanje. Ta cena vsekakor ne gre ne za eno, ne za drugo, oziroma lahko bi pričakovali mogoče samo enoto manjše nazivne moči. Sicer je pa to povprečna cena za toplotno črpalko zrak voda brez vrtine, recimo z montažo. Se pravi, izvedba voda zrak je bistveno dražja. Kar se tiče pa stroškov vzdrževanja, se pravi, razen rednih pregledov, oziroma v primeru, da ne pride do nekih hudih izpadov, tako je bilo zdaj značilno, ko so pač bile zunanje enote, pa v nekaterih primerih tudi notranje enote poplavljene, so servisi minimalni, tudi zavarovanje je podobno kot za same sončne elektrarne, se pravi, če se zavaruje tisto osnovno proti stroje, lomo, mislim, da govorimo v nekaj desetinah evrov na leto, ni bistveno. Potem pa še imamo vprašanje glede poprečne življenjske dobe za toplotno črpalko voda-voda. Imamo informacijo. Se pravi, o poprečni življenjski dobi je zdaj še zelo nehvaležno govoriti, ker kot ste videli, je pač trg se, ne bom rekel nasičil, ampak je doživel tako enormno rast različnih proizvajalcev, kar tudi na koncu pomeni različne cenovne okvire in različno kvaliteto, vse tako pričakujemo. Tako da recimo, da lahko rečemo, da za premijske proizvajalce, da bi toplotna črpalka v vsakem primeru morala, vse po mojem mnenju, lahko pričakujemo 20 let delovanja z prečrednim vzdrževanjem. Ok, hvala Niko, to so bila vsa vprašanja, ki so prispela v čet, če se komu še poredi, kakšno naj ga sporoči po mailu, drugače pa s tem prihajamo k zaključku današnjega dogodka. Hvala. Torej, hvala. Upamo, da vam je bila vsebina našega prvega webinarja zanimiva, predvsem pa, da ste s pomočjo naših strokovnjakov dobili odgovore, ki ste jih iskali. Dovolite še, da vas še enkrat povabim na naš naslednji webinar, ki bo v četrtek 16.11. na temo, kako smo lahko v javnem sektorju še bolj energetsko učinkoviti. Po končanem webinarju prejmete tudi anketni vprašalnik. Veseli bomo, če boste odgovorili nanj. In seveda še enkrat hvala za udeležbo in želim vam lep in uspešen dan še naprej. Srečno. Srečno.